Pozdravljeni učenci. Danes bomo opazovali in se pogovarjali o najbolj zapletenem, najučinkovitejšem in sploh najboljšem stroju na celem svetu. Kaj mislite, kateri stroj je to? Pogovarjali se bomo o človeškem telesu, torej o telesu, ki ga imaš ima ti, ki ga imamo ljudje. Za začetek sem ti pripravila nekaj izzivov, da svoje telo dobro spoznaš in da ga dobro opazuješ. Izziv, številka ena, je, da tečeš na mestu 20 sekund. Jaz ti bom dala znak in merila teh 20 sekund. Med tekom opazuj svoje telo, kaj se dogaja z njim, kakšen si pred tekom, kakšen si po teku. Tako dihaš pred tekom, tako dihaš po teku. Vredu si, pripravljen za tek, pripravi se, tri, štiri, zdaj, začni. In tečeš, tečeš, tečeš na mestu. 20 sekund, čim hitreje, čim hitreje. Him hitreje, još malo, malo, še malo, na polovici poti smo, še malo ustrajaš, tečeš še hitreje, še hitreje, še hitreje, tečeš še hitreje, še hitreje, in stop. Se ustaviš, nekaj časa tečeš, hodiš na mestu in opazuj svoje telo. Kaj se dogaja z njim? Kako dihaš? Kakšna je tvoja koža? Kako se počutijo tvoje noge? Tvoje roke. Potipaj si srčni utrip. In že smo pri izzivu, številka ena. Tvoja naloga bo, da narediš deset počepov. Popazuj, katere dele telesa uporabiš. Postavi se v položaj za naše plece, in skupaj z mano delaš plece tako, kot štejam. Yes. Prijavljen in gemo eno, dve, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem. Devet, Deset, bravo, odlično, malo se stresi noge. Tako. Evo. In se pripravi na tretji izziv. Sedaj pa tvoja naloga, da narediš pet poskov. Opazuj, kako se tvoje telo, poreji, pripravi na poskok in kaj tvoje telo naredi tik preden se odvrneš od tav. Pripravljen. Tudi tokrat ti bom jaz štela po skoke, zato nekako nehiti, velja? In gremo po skočiš enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat ja, in, in petič, tako. Torej, naredil si pet po skoku. Kaj si storil tik preden si se odrinil od tam? Si lahko pokrčil noge, si šel v manjši počet, če ne, po skusi po tem kasneje, s takšnim odrivom in boš videl, če, boš, če se boš odrinil kaj više. Ja, to je naše čarobno telo, o katerem se bomo danes pogovarjali. Nam omogoča marsikaj početi na tem našem ljubkem svetu, zato je pomembno, da pravilno pazimo na njega in da vemo, kako za njega pravilno skrbeti. Um, na svetu nas je več milijard ljudi in vsi ljudje smo si med seboj različni. Jedni ljudje so manjši, nižji. Drugi so večji, višji, eni a, imajo dolge leve, eni kratke, eni sobivoplati, eni temnopoplati. Vsem pa je skupno to, da imamo enake dele telesa. Teles, telo nam torej omogoča različne a, načine gibanja. S katerim lahko se na tem svetu dobro počutimo in nekaj delamo. Dobro si oglej slikico in pogledaj, kaj vse ti otroci na gozni trati ob otoku počno. Razmišljaj tudi o tem, da. Kateri del telesa uporabljajo pri gibanju, ki ga počnejo, oziroma pri delanju, pri pocetju, ki ga delajo? In, verjetno, si je ugotovil, da se mi ljudje lahko zaradi telesa, ki ga imamo, in delov telesa, ki jih imamo, lahko sedimo, lahko hodimo, lahko čepimo. Lahko tečemo ali skačemo. Lahko tudi ležimo. Kadar si hodimo in tečemo ali skačemo, rečemo, da smo v gibanju, kadar sedimo, čepimo ali ležimo, pa smo v miru. Naše telo, oziroma svoje telo, si zagotovo že večkrat opazoval. Ko se tuširiš, veš, da imaš več delov teles, telesa, ki jih moraš umiti. Ko se oblačiš, veš, na kateri del telesa moraš dati kapo, in na kateri del telesa gredo, rakavice. Se pa pod našim telesom, vse pa v našem telesu, pod našo kožo, skriva še ogromno drugih drobnih malenkosti. Iskrbijo za to, oziroma, delo telesa, ki skrbijo za to, da naše telo lahko deluje in da naše telo a, nam pomaga pri različnih opravkih. Tula vidite kosti, ki skrbijo za to, da naše telo je končno, da je trdno, kosti tudi varujejo naše notranje organe, ampak o tem se bomo več učili naslednje leto. Pod kostmi. Imamo pa potem znotraj telesa, imamo pa tudi različne notranje organe, s katerimi uh, naše telo opravlja različne naloge, ja? od možganov, ki nam pomagajo misliti, do vseh žil in čutil, ki jih uh, žile prenašajo, uh, po žilah se pretaka kri, ki, naše, ki nosi hranila po našem telesu, potem so tule živčne poti, ki prinašajo. Informacije, ki se v telesa, v možgane, to se bomo tudi drugo leto učili, imamo ključe, s katerimi dihamo, žolodec, trevo, s katerimi s katerim prebavljamo hrano. Danes se bomo mi osredotočili na organe telesa, ki jih lahko vidimo od zunaj. Če poglediš svoje telo ja, in se dotakneš glave. Ja, kar stori to. Torej, vidiš, da imaš glavo, ja, greš malo više potipaj, boš začutil svoje telo. Če greš še nižje, pa boš začutil svoje telo, boš čutil svoje telo, si čutil rokami. Ja, torej, če tako lepo ogledamo, imamo glavo, telo in noge. Roke. Veder pa telo, svoje telo, če ga še bolj natančno pogledamo, potem vemo, da je glava na vratu, ja, dotakni se vratu. Dotakni se vratu. Ja. Vemo, da imamo na telesu trebuh, tukaj okrog popka. Ja. Tu, kjer se naša roka drži telesa, imamo ramo. Tako, R iz rame, od rame naprej, imamo roko. Ja? Roko prepogibamo v komovcu. Premakni roko, skrčijo in stengijo, in se dotakni komovca. Ja?

Za pestje. Če gremo, nogo, ja, če gremo nižje na nogo, in nogo pokrčimo, in stengemo, vidimo, da lahko nogo pokrčimo v kolenu. Ja, Nekje drugje ne moramo pokrčiti, in stengemo jo lahko samo v kolenu. Spodnjemu delu, opa. Spodnjemu delu noge rečemo stopalo, ja. zdaj pa poskušaj z stopalom rahlo zaokrožiti, ja, to pa lahko storiš z zaklepom, ki se mu reče gležen. Z ja. torej, stopalom lahko krožiš v gležnju, z nogo lahko krožiš v kolenu, s stopalom pa v gležnju. Tudi glavo lahko opazujemo bolj natančno in pojmenujemo več delov glave. Naša glava je pokrita le z lasmi. Majnije, da imamo lepo frizuro, ampak lasje imajo tudi varovalno funkcijo. To pomeni, da varujejo glavo pred močnim mrazom ali močnim soncem na laseh. Se lahko ujarnejo tudi različne bakterije in virusi, ki jih na to, da jih uširimo, odstranimo z glave. Ja? Od las nižje imamo čelo. čelo, ki ga lahko nagubimo, kar poskusi ga malo nagubiti. Ja, malo razmišljamo, ko razmišljamo, ga pogubimo, in že smo pri očesu. Ja? Torej, imamo dve oči, imamo dve oči, in nad očmi imamo obrvi. Tudi obrvi nimajo, samo, le potne funkcije, ampak varujejo oči pred udorom, um, kakšnih delčkov, ki bi lahko oči poškodovali, in pred potom, ki se nam včasih cedi, po, um, ki ga včasih izločamo um, skozi čelo. Potem imamo ob strani dve, v šestem, ja, eno in drugo, ho, in na sredini obraza naš nos. Ja, naš nos, ki je zelo pomemben pri zaznavanju sveta okrog nas. O tem se bomo učili drugi teden. Prav? Potem imamo usta, brez katerih ne bi mogli uživati v vseh uh, poslasticah, ki jih speče mamica. In imamo spodaj tudi brado. V samostojnem Zvezku za spoznavanje okolja na strani 74 te čakajo naloge, s katerimi boš izkazal, koliko si si kaj zapomnil od našega današnjega predavanja. Tula imaš najprej nasmejan obraz tega dečka, in posamezne puščice, ki kažejo na dele. Delečkovega obraza. Dvoje naloga je, da dele poimenuješ in sicer ustno ali pa besede, ki poimenujejo del telesa, запиšeš tole ob posamezne črte. Spodnja naloga pod tebe zahteva, da prebereš tele spodnje besede in potem pobarvaš, ustrezen krogic, pri tistem delu telesa. Ki poimenuje ta del telesa. Recimo, tukaj je zapisana beseda Komolec, beseda Komolec je zapisana za zeleno barvo, in zato tudi mi, rogec, ki je na mestu Komovca, pobarvamo zeleno barvo. Tula, pri dečku so to že storili, pri deklici moramo pa to opraviti še mi. Ko praviš to nalogo? Pa v naslednjem tednu natančno opazuj svoje telo in svoje dele telesa, pri stvarih, ki jih običajno počneš. Vsakega dela se večkrat dotakni in ga poimenuj, vsakim delom se poskuša gibati. Opazuj, pri katerih opravilih uporabljaj določene dele telesa in katere dele telesa največ uporabljaš. Za konec. Pa malce raziskuj, kaj tvoje telo zmore. Poskušaj se s prsti na nogah dotakniti svojega nosu. Poskušaj se zusti dotakniti svojega komolca. Ime izravnane noge in se poskušaj s prsti na rokah dotakniti tau pred nogami. Ti je uspelo kaj od tega? Poskušaj dvigniti le eno obrv. Poskušaj pomigati z ušesom. Se lahko z jezikom dotakneš svojebrade ali nosu. Položi dlan na mizo in sredinec pokrči. Ostali prsti naj bodo stegneni. Lahko dvigneš vse prste. Palec, lezalec, prstanec in mezinec. Poskušaj z jezikom oblikovati krko U. In za konec poskušaj sam sebe požgečkati. Ti uspe?